Spoštovani predsednik organizacijskega odbora, dr. Denis Čaleta, ministrica za digitalno preobrazbo, dr. Emilija Stojmenova-Duh, državna sekretarka na Ministrstvu za notranje zadeve Helga Dobrin, vršilec dolžnosti generalnega direktorja policije magister Senad Jušić, svetovalca predsednika vlade Vojko Volk in dr. Andrej Benedejčič, cenjeni visoki gostje, predstavniki gospodarstva, referenti in zainteresirana javnost, spoštovane gospe in gospodje. Veliko veselje mi je in res sem vesel, da danes lahko stojim tukaj in vas pozdravim v imenu Državnega sveta in seveda v svojem lastnem imenu. Z vedno večjo povezanostjo tudi na račun hitrega tehnološkega napredka, bliskovitega vzpona umetne inteligence in globalizacijskih učinkov tako v fizičnem kot tudi virtualnem svetu s prepletenostjo na vseh nivojih se veča tudi kompleksnost varnostnega okolja, ki zahteva še močnejše in aktivnejše sodelovanje, predvsem med javnim in gospodarskim svetom. S hitrim razvojem in s tem povezanimi nenehnimi spremembami je treba vedno znova razumeti in iskati ustrezne odgovore in rešitve za nove oblike groženj, da se lahko ohrani nemoteno delovanje naših organizacij in širše družbene skupnosti. Zagotavljanje neprekinjenega delovanja organizacij, še posebej tistih, ki upravljajo s kritično infrastrukturo, energetiko, prometom, prehrano, pitno vodo, zdravstvom, financami, varovanjem okolja in informacijsko-komunikacijskim omrežjem in sistemi je ključno, da bi prekinitev delovanja pomembno vplivala ter imela resne posledice za nacionalno varnost, gospodarstvo, zdravje, zaščito in blaginjo vseh ljudi. V laičnih krogih kritično infrastrukturo pogosto jemljemo za samoumevno. V resnici pa je vsakodnevno jo pestijo velika tveganja, pri čemer poleg kibernetskih, terorističnih, kriminalnih in drugih tveganj za delovanje kritične infrastrukture predstavljajo tudi naravne nesreče, kot je bila na primer, oziroma je še trenutno nedavna poplava in plazenje terena, povzročeno z močnimi padavinami v severovzhodni Sloveniji. Brezhibno delovanje kritičnih infrastruktur je nenazadnje poleg tega, da omogoča potek življenja, kot smo ga vajeni, pomembno tudi za dober odnos in zaupanje med državljani in vlado. Dnevi korporativne varnosti že vrsto let predstavljajo pomembno stičišče in izmenjavo dobrih praks in seznanitev z najnovejšimi tehnološkimi rešitvami, pa tudi premislek o tem, kaj bi bilo mogoče še izboljšati. In prepričan sem, da bo tudi tokrat tako. Tudi v državnem svetu bomo še naprej bdeli nad zakonodajo, ki omogoča sistemske ukrepe za obvladovanje varnostnih tveganj, določa odgovornost in naloge za varnostno okolje organizacij, da bomo lahko učinkovito in pravočasno se odzivali na vse varnostne grožnje. Pa naj si gre za fizično ali informacijsko varnost, neprekinjeno poslovanje, upravljanje s tveganji in človeškimi viri ali varovanje ključnih informacij organizacij. Pri tem pa vas, spoštovani, na tem mestu prosim za vašo pomoč. Da bi lahko državni svet opravil kakovostno delo, potrebujemo informacije od vas, strokovnjakov z varnostnega področja. Potrebujemo vaše argumente, ki temeljijo na vpogledih in izkušnjah, ki jih mora prisluhniti tudi politika in regulator. Spoštovani, vrata državnega sveta so vam vedno odprta. To je prostor za srečevanje ljudi, pobud civilne družbe za sodelovanje v dobrobit vseh državljank in državljanov. Ob koncu izrekam in čestitam letošnjim prejemnikom nagrade Slovenian Grand Security Award. Vsem skupaj pa želim eno uspešno konferenco in prijetno druženje. Hvala lepa.